Je pa seveda Planica pravi smučarski praznik. Edini praznik, ob katerem nikogar ne moti, če kdo pred njim maha z zastavo. Če le to ni Borut Pahor. Se vam kdaj zazdi, da morda koga, ki stoji za vami, vaše mahe ne moti? Dobro, zame je znano, da mi je vseeno. Sem tudi lastnik enega najdaljših drogov v Sloveniji. Maham zelo močno, ritmično in imam ogromno zastavo. Na to sem ponosen. Ampak, če želite, da vam povem čisto iskreno, bi me po vsej verjetnosti že pretepli, če ne bi imel zraven svojega varnostnika.